Slovensko vojsko sestavljajo posamezniki odprtih src, dojemljivih za stiske ljudi, zato so dobrodelne aktivnosti ena od stalnic njenega delovanja. Ponovno bomo skušali pomagati otrokom, ki so dan danes prikrajšani za marsikaj. V sodelovanju z Ameriško gospodarsko zbornico MCM Slovenija bomo z vašo pomočjo skušali čim več otrokom omogočiti počitnice starši. Spoštovane gospe, spoštovani gospodje, veseli smo, da ste se odzvali v takem številu kljub vremenu. No, seveda vas prisrčno pozdravljam na koncertnem delu prireditve skupaj z vami za prve družinske počitnice. Ker sem prepričana, da ste prišli tudi zaradi dobre glasbe, ki se nam obeta v nadaljevanju, bi samo še ponovila znane številke, na katerih se zbirajo sredstva za prve družinske počitnice. In sicer lahko sredstva prispevate s klicem na telefonsko številko 090-933-086. Cena klica je €25. Oziroma z nakazilom na transakcijski račun Zveze prijateljev mladine Ljubljana Moste Polje, Proletarska 1000 Ljubljana. No, dovolite mi, da nagovorim še gledalce in poslušalce, ki nas spremljajo preko spletnega portala Sion, spremljajo nas seveda v neposrednem prenosu in lahko tudi seveda darujete sklice na telefonsko številko 090-933-086. No, če boste seveda te številke potrebovali tudi doma, lahko jih dobite na spletni strani in na Facebooku Slovenske vojske, MCM-a in Zveze prijateljev mladine Ljubljana Moste Polje. No, naslednjo uro in pol nas bo zabaval Big Band orkester Slovenske vojske pod dirigentsko palico Rudolfa Stornada. Seveda bodo nastopili z mnogimi znanimi gosti. Seveda obljubljam vam, da bo zanimivo. Zato kar pristopimo. Dobar večer, Ljubljana! He do me change, take you to the worst now. My mother's got me on my knees.
lepa. Dame in gospodje, Katja Richter in seveda Big Band Orkestra Slovenske vojske. Starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing
In še ena stara šola, James Brown, verjetno poznate. A lot of stuff came down.
dragi moji, Katja Richter, Katarina Gale in Vanja Ivankovič. En aplavz za naše sestre. Spomnite se na stare čase, jemte se malo, soul, standard. When sometimes I go out by myself and I look across the water, when I think of all the things that you said and in my head I paint a picture.
Danes sta z nami predstavnika pobudnikov prireditve, generalmajor Dobran Božič in gospa Ajša Vodnik. Na odru pa se mi bo pridružila tudi gospa Anita Ogulin iz Zveze prijateljev mladine Ljubljana Moste Polje, kamor bodo tudi vsa sredstva namenjena. Se mi že pridružujejo. Lep pozdrav vsem. Dekleta, ki ste dekleta, vsaka čast, bravo. In fanti, jaz mislim, da boste morali dati še malo na plin, da je dosežite. Hvala lepa, vsaka čast. Če kdo misli, danes vreme prav naročeno. Torej, tisto, kar prihaja, verjamem, da potrebuje še nekaj vetra in dežja, ker verjamem, da nas bo še bolj ogrelo. Rad bi se pa zahvalil najprej vsem pripadnikom Slovenske vojske, kar delajo našemu orkestru, mestni občini Ljubljana, ki nas vedno podpira in nam vedno odprta za sodelovanje, ameriški gospodarski zbornici, predvsem pa našim trem gostom, Vladu Kreslinu, Tomiju Megliču in Ani, ki prihaja še za nami. Hvala lepa za njihovo srčnost. Bravo. Predvsem pa bi se rad zahvalil vam, vsem gledalcem in vam in prosim, dejte stisni tisto številko 090, ki bo Jasmina povedala, 1,25 evra samo 1,25 evra in verjamem, da boste marsikomu polepšali letošnje počitnice. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni tudi v imenu Ameriške gospodarske zbornice. Mi smo ponosni, da smo lahko partneri tega dogodka, predvsem zato, ker verjamem, da vsak med nami ve, da najlepše je videti svojega otroka srečnega. In zato verjamem, da se vsi zavedamo, da s tistim evrom 25, ki ga boste prispevali, in upam, da ga boste prispevali večkrat, lahko srečite marsikoga v Sloveniji. Ponosna sem tudi, da je z nami gospa Anita Ogulin, ki srčnostjo pomaga prav vsem otrokom in najbolj ve, kako zelo to potrebujejo in kako zelo potrebujejo to našo srčnost tudi starši. Zato tudi gledalcem prispevajte, predvsem pa prosim Anito, če nas lahko tudi pozdravi in pove, zakaj to potrebujemo. Hvala lepa. Hvala lepa vsem. Hvala Slovenski vojski, ki je skupaj z Ameriško zbornico res priredila ta dogodek, ki ni le Slovenska vojska, ampak postaja tudi vojska v podpori družinam, podpori otrokom, skratka, postaja in je povsem naša ljudska. Zakaj pomagati? Zato, ker preprosto vemo, kaj pomeni prosti čas tudi družini, da ga preživi ne samo doma, ne samo v bedi, ki jo je vsak dan več, ampak tudi tam, kjer si zasluži, v nekem drugem kraju, z nekimi spodbudami in predvsem bo preživela lepše življenje, lepši čas in dala več svojim otrokom, če bo vedela, da so z njo, s to družino in s temi družinami vsi mi in vsi vi, ki jim pomagate. Verjemite mi, da gre vsak cent res v pomoč družinam, res v spodbudo otrokom in verjamem, da je zato vredno pritisniti 1,25 €. In še enkrat, hvala Ameriški zbornici, hvala vojski, hvala županu, hvala Ljubljani, hvala vsem vam in vso srečo vam želim in verjamem, da se zahvaljujem tudi v imenu vseh tistih družin, ki bodo letos prvič z vašo pomočjo doživele skupne počitnice. Hvala lepa. Tako, prve donacije pa že imamo in sicer iz športnega društva Katarina iz Ankarana, ki se je radodarno seveda odzvalo. Brezplačne aktivne počitnice bo mogočilo trem otrokom, namreč gospa Carmen Getz, predstavnica društva, bo gospe Aniti Ogulin predala prispevek društva. Zato, ker obe predstavnici ljudo vabim, da se mi pridružita in naj omenim še, da se je dobrodelnemu klicu odzvala tudi zavarovalnica Triglav in nekateri posamezniki, kot je družina Hožič iz Domžal. Dajmo kar en aplavz. Gospod in gospodje, še vedno lahko pomagate in sredstva prispevate s klicem na telefonsko številko 090-933-086, cena klica je 1,25 €.
oziroma z nakazilom na transakcijski račun. Podatke za nakazilo najdete na spletnih straneh Slovenske vojske, MCHM in Zveze prijateljev mladine Ljubljana, Moste, Polje. Otroci bodo namreč zelo veseli vsakakršne pomoči. Mi pa seveda nadaljujemo naprej. Rudar, izvolite. Se upravičujem, še Alja se nam pridruži. Kar zaplavskajmo, daj meni veliko plavski. Bravo! Bravo! Chicago.
Še vedno lahko pomagate in sredstva prispevate s klicem na telefonsko številko 090-933-086. Cena klica je euro 25 oziroma z nakazilom na transakcijski račun. Podatke za nakazilo najdete na spletnih straneh Slovenske vojske, MČM-a in Zveze prijateljev mladine Ljubljana, Moste, Polje. No, na odru pa se mi bo vsak čas pridružil pripadnik Slovenske vojske, pravijo mu Puščavski lisjak, Miran Stanovnik. Miran, kar bližje. Torej, v mislih smo imeli vlečenje vrvi, vendar zaradi slabega vremena bomo to predstavili za kdaj naslednjič. Upam, da seveda razumete. Torej, nadaljujemo z otroškim in mladinskim pevskim zborom Alojzija Šušterja in Tomi Meglič, torej pevec in kitarist
skupine Siddharta, torej vsak posebej in tudi skupaj. Prisluhnimo! Bye.
Mladinski zbor Alojzija Šuštarja. En aplavz za Tomija. Thank you.
dajmo še en velik aplavz. Za vsak še tako majhen prispevek nam bodo otroci, ki hrepenijo po počitnicah in ki bi jih preživeli skupaj s starši in še kako hvaležni. Naj še enkrat ponovim, kako lahko pomagate. Pokličete lahko na telefonsko številko 090-933-086. Cena klica je euro 25. Torej 090-933-086. Oziroma z nakazilom na transakcijski račun. Podatke za nakazilo najdete na spletnih straneh Slovenske vojske, MČM-a in Zveze prijateljev Mladine Ljubljana Mostne polje. No torej, nadaljujemo s Tomijem Megličem in Vladom Kreslinom, ki bo v nadaljevanju zapel tudi z otroškim in mladinskim zborčkom Alojzija Šuštarja. Dajmo aplavz! Thank you.
mali bogovi so vse manjši. Delajo se, da verjamejo v Boga. Mali bogovi so vse manjši, delajo se, da verjamejo v Boga. Mali bogovi govorijo glasno, da bi se jih slišalo. Sonce v moje srce. Thank you.
Veseli smo, da so se naši prošli odzvali tako imenitni izvajalci, vendar še ni konec. Še naprej bomo z Big Bandom, orkestrom Slovenske vojske in vokalistom ter dirigentom Rudolfom Strnadom. Posebej za današnji večer pa je prirejena pesem Brenna Williamsa Happy in upam, da bodo srečni tudi otroci, za katere zbiramo sredstva za prve skupne družinske počitnice. Torej ne pozabite na telefonsko številko 090-933-086. Torej 090-933-086. Zdaj pa Rudolf Strnad in celoten band z bobčkom Alojzija Šušterja. Zato, da še vlada eno zabavljajo. Pa Tomi! Vlado, Tomi!
da so samo papir. Zmaje, ki že toliko let visijo na menu. Sej že mama govorila je, da z višine se ne vidi vse, da nikdar ne izve, da so samo papir. Smehljaj, ki že toliko let smejijo se s teboj. Od višine se zvrti, spime v svojo glan, svojo mehko glan, svojo toplo glan, se ime na svojo stran. Spime v svojo glan, lahko mi vrneš kako še na tvoj. Hočem le, da me vidijo. Yeah.
Skupaj z našo pomočjo doživeli prve družinske počitnice. Zato sedaj k zaključni besedi vabim predstavnico Zveze prijateljev mladine, gospo Anito Ogrin. Dajmo aplavz, dajmo. Ja, dragi nastopajoči, najlepša hvala. Slovenska vojska, najlepša hvala. Slovenija je varna. V to smo prepričani. Družine so dobile pravo spodbudo. Hvala vam. Hvala vsem nastopajočim. Hvala vam, ki pomagate. Jaz verjamem, da smo združeni boljši. Jaz verjamem, da lahko pomagamo vsem tistim, ki ta trenutek ne razmišljajo drugo kot osnovnem preživetju. In jaz verjamem, da bomo z nocojšnjim zneskom popestrili ali pa olepšali življenje vsaj nekaj družinam. Jaz verjamem v samo dobro. Verjemite tudi vi in skupaj to dobro širimo po Sloveniji. Hvala lepa vsem nastopajočim, hvala še enkrat. Slovenska vojska res je naša, hvala vsem vam. In srečno vam želim in lepe počitnice. Vesela bi vas še, da bodo Slovenska vojska, MČM in Zveza prijateljev mladine Ljubljana Most Polje v ponedeljek na svojih spletnih straneh objavili skupni znesek sredstev, ki ste jih prispevali za otroke iz socialno ogroženih družin. Naj zaključim z mislijo Haralda Kušnerja, ki je dejal, da kadar storiš dobro delo, te preplavi čudovit občutek. Kakor, da bi se nekaj v tvojem telesu odzvalo in reklo, da, tako bi se moral počutiti. Telefonska številka je še vedno odprta za vaše klice na 090-933-086. Torej, 090-933-086. Želim vam obilo dobrega počutja ob dobrih dejanjih. Z vami sem bila Jasmina Spahalič in želim vam še prijeten večer naprej in srečno. Ampak sem jaz tako, ko bo reklama, to še res ni vse. There's more. Eno smo vam pripravili za napot domov. Pred tem bi pa rad izpostavil ene od nas. Katarina, Katja, Vanja, Ritmo sekcija, Aleš, Miha, Klemen, Sebastian in Gašper. Saksofoni, Tadej, Aleš, Tomaš, Jaka in Grega. Pozdravljene, Boštjan, Fredi, Primož in Slavko. In še trobente, Dejan, Igor, Boštjan in Grega. In Rudi. In Rudolf Strnat. Hvala. Pa če nimate nič proti, zažvižgite tole znanje, a prav? Thank you.
Somebody came and took your pet. But don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He made a nap to litigate. Hvala lepa.